Bratje in sestre, lepo vas pozdravljam na drugo nedeljo po Božiču, ko nas Božja beseda, še posebej današnji evangelij, spominja na to, da ne bi pozabili dogodka Božiča, da ne bi pozabili božične skrivnosti, to je skrivnosti učlovečenja, da ne bi nikoli pozabili, zakaj je Bog postal človek. To nam opiše današnji evangelij, prolog, uvod v evangelij, apostola Janeza, evangelista Janeza, ki je se povzpel kot orel v višave, da je od zgoraj na vzdol, bi lahko rekli, gledal globino pomena te skrivnosti, jaslic. Ko Bog pride na zemljo, ko se nebesa spustijo na zemljo, zato, da bi bil On Bog z nami ali človek z nami. Namreč ravno to je skrivnost učlovečenja, kar nas učijo jaslice, da bi mi ne samo bili nekoč bolj Božji in z Bogom, da bi nas On odrešil, ampak da bi se od Njega učili, kako biti bolj ljudje, kako biti bolj človeški. Namreč tudi evangelist Janez iz vsej svoje vzvišene visokosti, bi lahko rekli, kot orel teologije, se pravzaprav spusti v opisovanju v tem prologu na tla, v realnost, v življenje, ko pravi, ko opisuje ta boj med lučjo in temo. Ko pravi, da je luč prihajala na svet, a je tema ni sprejela. To mi in tudi sveta družina, vsak posameznik, vsak človek doživlja v svojem življenju. So sončni, topli dnevi, polni motivacije in kreativnosti, so pa tudi dnevi, ki so hladni, polni preizkušenj ali tudi nerazumljivih znamenjev časa, kot smo doživeli v zadnjih dneh prejšnjega leta in tudi v prejšnjem letu. In kar upamo, da se bo v tem novem letu zaradi Božjega miru in zaradi tega, ker Bog prebiva med nami, tudi končalo in da bi mi tudi sprejeli in razumeli ta znamenja časa. Predvsem pa, bratje in sestre, ne da bi želeli razumeti samo, zakaj se dogaja vse to, kar se dogaja okoli nas v naši zgodovini, ampak da bi predvsem sprejeli znamenje časa, ki je skrivnost učlovečenja Boga, ki deluje v naših življenjih. Ne gre toliko za to, da bi potem, ko premišljujemo Božjo besedo, ko pristopamo k zakramentom, prenavljali svoje življenje samo na nekem etičnem ali moralnem nivoju. To je gotovo potrebno, vendar je le posledica tega, da zares sprejmemo in verujemo v to skrivnost. V skrivnost učlovečenja, ki pa ni lahka za sprejeti in ni lahka za verovati. Zato je vera pot, da bi vedno bolj zares, bratje in sestre, sprejeli to skrivnost, da je Bog postal eden izmed nas, in nam s tem pove, kako biti bolj človek, On, ki je bil pravi človek. Kako zares sprejemati vsakega človeka, v katerem in po katerem On govori, ker je vsak izmed nas ustvarjen po Božji podobi. Kako sprejemati brata, sestro, moža, ženo, sobrata v duhovništvu. Naj nam ob vsej tej skrivnosti učlovečenja pomaga in spregovori tudi zgled svetega Jožefa v tem letu, posvečenemu varuhu Device Marije in Jezusa, letu svetega Jožefa, ki ga je pred kratkim razglasil papež Frančišek. In naj nas sveti Jožef spremlja s to lepo molitvijo. Pozdravljen, varuh odrešenika in ženin Device Marije. Tebi je Bog zaupal svojega sina. Vate je Marija polagala svoje zaupanje. Ob tebi je Kristus odraščal v moža. O sveti Jožef, pokaži tudi nam, da si oče in vodi nas na življenjski poti. Izprosi nam milost, usmiljenje in pogum in obvaruj nas vsega hudega. Amen.